Zdravo, ekipa! Zdravo! Pa ste zebe? Mal pa. Ste za eno jutranjo telovadbo? Kaj pa? Mal drugačno. Obrazno jogo. A lahko mi to mal probamo? Ne vem, boš malo ti poskusil? No, dej, sam kaj moram, kaj moram biti, dej. Joker, najprej daš ustnice tako na smeh, pa A, potem ubiješ zgornjo ustnico kol zobov, se nasmehneš, kotičke gor, rečemo. Ok, še ime? Tako, tako, tako. Smeh, na smeh, na smeh in to držiš 30 sekund. Kaj je znala, lahko je trga. Diana bi pa mogoče celostni lifting, to je pa osnova, vaj obrazov. Ja, kaj pa ima narediti? Daš pa ustnice v O. O. Uviješ obe ustnici, zgornjo in spodno, koli zob. Kaj? Aha. Mene je krš, mene je krš. Se nasmehnati, probaš se nasmehnati. In to daš roke gor in pogled gor in držiš 30 sekund. Aha, ok, 30 sekund. In fejs napenjaš. Aha, ena kaj? Z tebi bi bil pa Simon Balonček. Kaj mora narediti? Tri prste si daš takole pod nos. Ako bi ti Firerjeve brke naredil. Tri prste. Tri prste. Potem pa napihneš, kot da bi napihal. Aj, mora imeti zaprta usta. Tako, napihneš. Zdaj pa z eno roko si potisneš drugo ličnico takole stran. To ga lahko jaz pritisnem. In držiš 30 sekund. Oj, ni, mi je spustilo. Evo ga, počul moj. Balonček je počul. Ne, moraš to, čakaj, pa ne moram, jaz bi se pritožil, ker jaz itak vodim program, pa ne moram me takle zaprta usta. To je pa res, ja. A lahko ima kako drugo, recimo... V službi te vaje ne moreš delati. A lahko ima mogoče, ne vem, glajenje čela, kaj moram pa tu narediti. Glajenje čela pa lahko zraven govoriš, ja. No, dej. Si pa samo daš desno roko na čelo. To je ona varianta, ta varianta, ne? Tako, tako, tako. In pogledaš dol in fejs pritiskaš. Da se ti čelo, te gube... Miš dal mikrofon na kolena. Ja, lej, jaz sicer lahko še normalno govorim, ampak držim se za čelo. V nadaljevanju boš pa Diana v tej svoji pozi probala prebrati vremensko napoved. Kako bo vreme, Diana? Urlo, a mi je sedel do vino hela? O, ne, to je urlo, da je vino 16 stopin. Antena Štajerska.